Drage ljubljančke, ljubljančani, spoštovane gospe in gospodje, predvsem pa dragi otroci, tudi letos smo prižgali lučke, sicer drugače kot prejšnja leta, in če mi kaj manjka, mi manjka tisto otroško odštevanje. Ampak jaz sem prepričan, dragi otroci, da vas trije dobri možje ne bojo pozabili, za vas starše in za vas najmlajše pa želim en lep mesec december. Letos je naslov Naj živi, nekako probamo se posvetiti oziroma počastiti življenja. Dejansko na terenu smo začeli 14. oktobra. Delo v delavnicah se pa začne že kar precej prej, kakšen mesec, mesec pa pol prej. Konkretno tukaj na Prešernovem trgu je smreka. Podaril jo je občan z mestne občine Ljubljana, tako da je prišla iz samega mesta Ljubljana. Visoka je približno 18 metrov, na njo bomo namestili približno 10 km lučk, tehtala je 4 tone. Letos je nekaj novosti, zdaj cela postavitev je v bistvu predvsem, da bo zelo dobro delovala, ker se premikamo, se pravi manj bomo stali, tudi vse zelo trodimenzionalno, zelo dinamično. Čopova bo čist nova, bo ena taka modro-zelene algice, neka taka juha, ki nam dela kisik, da ga lahko dihamo. Tukaj tudi za nami vidimo, smo uprizorili zmago nad tem mikroboma, se pravi, klele so proti telesa našla virus, ga označila in na simbolni ravni že tako rekoč uničila. Naš obelisk na gradu, na Šancah, bo pa sploh, v bistvu tudi če bo nekdo, ne vem, recimo v karanteni doma, pa da ima to srečo, da ima pogled proti gradu, bo v bistvu lahko užival v tem. Taj pa namenjen vsem, tudi širše, ne samo tistim, ki se bomo lahko sprehajali po centru Ljubljane. Trudimo biti pa čim bolj tudi ekološki, tako da recikliramo določene materiale in jim dajemo novo življenje. Cela Gosposka ulica je v bistvu neko polje asteroidov. To so dejansko na novo uporabljene, prebarvane, predelane cestne svetilke, ki so včasih bile. Naj bojo te lučke pot v srečo, veselje, v zdravje, ne pokažejo naše skupno bivanje in predvsem pa željo, da jim drug pomagamo. Srečno, Ljubljana!